kako zaslužiti na YouTube iz Slovenije, čeprav imate malo ogledov in naročnikov. Prijavite se na brezplačni spletni seminar, ki bo potekal to sredo. V njem prvič v Sloveniji pokažem, kako sem v eni uri z videoposnetkom, ki ima manj kot 1000 ogledov, zaslužil več kot 200 evrov. Prijavite se spodaj.